Deželak junak 2023, že 9. zapored, Deželak junak gon po Sloveniji 10 dni, zbira sredstva za otroke socialno ogroženih družin, da jih tudi letos gre čim več na morje. Pomagam 5 na 1919 je SMS, ki ga pošljete, upam, da tudi letos zberemo veliko. Kokarkoli boste prispevali, boste naredili ful. Če novte nič hudega, če pa imate pa novte nič, zameram. Tole, ljudje, tole je pa Rok Žerdin, Rok. Midva, ti si vzgojitelj, zdaj pa imamo Ostepolje. Stari, jaz sem s tabo govoril, kad ti nisi imel dlake na obrazu, lega, brke pa brada, stari. Res je? Res? To povem, da sem že nekaj let zdrava, ne? Ful si dolg, stari, res. Ful dolg. Kdaj si začel hoditi, star? Da sem sploh prvič šel na letovanje, Ja. zdaj pa imamo Ostepolje, sem bil otrok, sta bila že moja starša, sta bila vzgojitelja. Ja. Taka, v bistvu, zgodba se je razpletla med njima in potem smo bili mi najprej kot udeleženci Ja. in seveda smo se čutili dolžni, da postavimo tudi del ekipe za imamo Ostepolje. Tako zdaj zadnjih 8 let sem tudi sam vzgojitelj. Vzgojitelj. In zadnjo leto tudi pedagoški vodja celo, tako da. O, bravo. Lepo. Lepo, Ja, a boš ja. nadaljeval v tej smeri, mlad si še, no, mislim, ti si mlad, zelo mlad si postal vzgojitelj, v bistvu praktično takoj, ko si postal polnoleten. Točno to. Ja. Študiraš? Študiram razredni pouk, tako da se eno z drugim dopolnjuje. Ne? The best. In, Se pravi, boš postal učitelj razrednega pouka. Kdaj pa to postaneš? zdaj upravljam zadnji letnik, Sem vedel, da je še priden. magistrska naloga in nič ne hitim. Sem vedel, da je priden. Evo, super, še več takih vzgojiteljev. Ja, the best. Se pravi, ti boš s tem nadaljeval, ker te to srečuje, ker ti je to fajn in ker čutiš, da je to prav. In jaz sem to, čutim, da je to prav eno poslanstvo. Da s tem, pa, da, recimo, da sem učitelj, ne, imam moč, da učence nekaj naučim. Tista hvaležnost, ko učenca nekaj naučiš. Ja. Tukaj na letovanju pa je poslanstvo, da učencu tudi prikažeš, da je isti učitelj, ne, ker lahko, jaz otrokom povem, jaz sem učitelj, ne, in jim je ful zabavno, da je lahko tudi nekdo, ki je v šoli Ja. malo avtoriteta, tukaj tudi avtoriteta, ne, ampak tisti sproščujoče, ki mu pričaraš zabavo, res tiste smešne trenutke, ne, ki jih v šoli mogoče ni, ne. Verjetno si imel tudi ti, ki si bil, ne vem, otrok, vas bil v osnovni šoli, si imel ti tudi take učitelje, ki so znali, dajmo temu reči, na malo bolj tak sproščen način Res? podati neko določeno osnovo in si jih zapomnil. Sigurno. Koga? Bila pa ena učiteljica Liza, Ja. ja, je bila taka malo drugačna. Kaj pa je učila? Razredni pouk. Razredni Prvi pouk. do 3. razred me je imela. Aha. Ja. Si že takrat rekel, jaz bom tudi to, ko bom velik. Pa ne vem, če sem si, bolj ko sem rekel, ko bom velik, Ja. sem imel za zgled mamo. Ker mama je tudi taka malo, Ja? ona je v gledališču uči, v gledališču dela in tako sem jo imel vedno za zgled, ker je znala to sproščenost v razred prenesti. Ne. Kaj ti je mama dala za en nasvet, ko si šel prvič v kolonijo kot vzgojitelj? Mi je pa rekla, da ne smem biti prestrog, da moraš biti zelo potrpežljiv in da moram otroke znati poslušati. In jaz bi ravno tukaj rad rekel, da se mi zdi ena od mojih takih vrlin, da zelo dobro znam otroke poslušati, da znam prepoznati, ko je otrok v neki stiski ali pa da znam otroka opazovati, da vem, kaj je domotože, kaj je neka težava, kdaj se znaš v nekih težavah in da ga znam zelo velikokrat poslušati. Jaz ponavadi otrokom rečem, da nisem strokovnjak, da ne znam reči, to je prav, ga znam pa zelo dobro poslušati, povej mi, ti bom pa povedal svoje mnenje. In potem velikokrat izhajam iz neke te, iz moje vzgoje, ker sem bil vzgojen, iz neke kmečke pameti in iz tukaj skušam otrokom potem ne svetovati, ampak ga mogoče usmeriti, da razmišlja o tej stvari, da pogovor se še z njim, jaz bi še z njim govoril, ne, v tej smeri. Ni pa vedno lahko poslušati. Ni pa Ker mi poslušamo pa ne ravno prijetne zgodbe, v bistvu zgodbe, ki jih je težko poslušati že sam prek radija, kaj šele, ko ti pa otrok to uživo tebi zaupa in tebi pove. Kdaj ti je bilo težko? Lej, ko pomislim na deklico, staro 6 let,
Sedela so vzgojiteljico na ping-pong mizi, opazili smo jo, da se drži malo zase, da je odtujena, začutil si, da neko zgodbo nosi v tebi, v otroke nikoli ne silimo. To smo dogovorjeni med sabo, da jih pustimo, da pridejo oni do nas, da pride do tistega, do katerega začutijo, da bodo prišli. In kjer se počutijo varno, ne? Res to najprej rabijo otroci varnost. In je deklica prišla do mene in ene vzgojiteljice in je vprašala, vzgojitelja, a vidva mislite, da lahko dojenček umre, če z glavo prileti ob radiator? Seveda ne moreš, želiš trezno, ne, odreagirati. In se vprašala, zakaj pa sprašuješ? In je rekla, veš, moj očka je doma, preden smo šli na letovanje, vrgel dojenčka mamici in je rekel, na, si ga hotela imeti, tukaj ga imaš, zdaj ga pa čuvaj. In je priletel z glavo ob zid. Seveda sva obnemela, sva vprašala, to se večkrat dogaja, se zgodi tudi tebi. Pa je rekla, mene ni udaril, sem pa velikokrat v sobi in slišim kričanje mami. In točno vem, da jo tepe. Ne upam odpreti vrat, ker ne vem, kaj bo naredil meni. Enkrat sem jih, pa se je spravil name in takrat me je rešila mami. Koliko stara? Deklica stara 6 let. 6 let. 6 let. Res tisti trenutek, ko se ustaviš, ko otroka lahko samo objameš in si objemu in da mu daš občutek varnosti. In ravno po to naši otroci pridejo k nam na letovanja, po ta občutek varnosti, ljubezni, sprejetosti, kjer lahko zaupajo svoje tegobe, seveda, kdor čuti, da je sposoben to povedati, pa da začuti to varnost, ne. In ravno to okolje se mi zdi, da jim nudi tisto, kar bi v bistvu rabili doma. Verjetno se pa pol sprožijo tudi kakšni postopki po tem, ko ti... Seveda. Ko ti otrok nekaj tazga pove, vedno ustrezno reagira. Stvari, ki jih slišimo, seveda ne ostanejo neopažene. Mislim, da ne bi bilo prav. Čeprav mogoče hkrati se zavedamo nekih posledic, ampak absolutno, da gredo postopki naprej. Pa ni prav, da 6 let starega otroka, ki bi se mogel nekje imeti fajn na enem letovanju, kjer je, ne vem, morje, kjer je bazen, kjer je družba, kjer so igrala, kjer je vse to, da pač stoji tam in v bistvu skrbi, kaj je doma z bratcem. Mogoče dogajati z mamico, kaj je z bratcem, ja. A je bil smrtni, očitno je deklica videla, ne, da je... Ja. Tudi tisto, ko ostaneš brez besed, pa sploh ne veš, kaj si rekel, ampak vseb si mal žalosten, vseb si mal jezen, vseb imaš nek občutek, da bi bilo treba nekaj narediti, pa čisto točen sam pri sebi ne veš, kaj lahko narediš. Hkrati si nemočen, ne? Hkrati pa čutiš tisto moč, da ti otrok to povedal, ne? Grozen. Vem pa za eno zgodbo, ki je bila pa mogoče še hujša od te. Imel si primer z ugašanjem cigaret. Kaj je bilo pa to? Govoriva o fantu, 17 let. Sem ga opazil, da se odmika, da se drži zase, seveda pustiš otroku, da se odmakne, rabi svoj čas, si misliš, da nekaj predeluje v glavi, zato sem seveda stopil za njim, sem opazil, da je fant bil na cigareto, absolutno vem, da tam ga jaz ne bom prav vzgojil. In ni prav, da mu jaz zdaj ga opozoriš, ne? Ampak sem ga pustil, seveda se je fant ustrašil, stekel stran, sem šel samo mirno za njim, se ustavil, ker je videl, da mu nisem nevaren,
Sem rekel, da usedi se, skadi do konca, očitno se imava midva za pogovoriti. V tistem momentu je odložil cigaret, me objel in se zjokal. In je rekel, Rok, jaz sem se bal, da zdajle dobil batine. Sem rekel, kakšne batine, zakaj? Dej, tavi se. In je rekel, jaz rabim te cigarete zato, da ne butam s pesmijo ob zid. Aha, kaj pa se dogaja? Da imaš tako, ne? In pravi, veš, jaz sem tako srečen, da sem tukaj, da sem se odmaknil od družbe, zato ker imam občutek, da me doma in na domačih ulicah vsi gledajo. Zakaj ti nisi mi še povedal, kaj se dogaja? In je rekel, veš, pri nas doma je bilo toliko roža, ki ga ti nikoli ne boš videl. Ja? Oče govoril, da ima to za obrambo, da če nas kdo napade. Sem rekel, napade? Je rekel, on je ves čas govoril, da nam drugi nagajajo, da nas drugi kradejo, da nam drugi želijo slabo. Pred kratkim pa smo zvedeli, da je on kriminalec. Šel je v zapor, jaz čutim tako sramoto. Ostali smo mama, sestra in jaz. Vrgli so nas ven stanovanja, je rekel, ja, se nam bodo že pomagali stanovanjem. Ampak mama in sestre ne boste preživeli, če jaz ne pustim šole in grem zdaj v službo. In je rekel, zato rabim ta čik, da razmislim o tem, služba, šola, vem, da je prav, da si zaslužim, da hodim v šolo, ampak hkrati vem, da familija ne bo preživela, če jaz ne pustim šole in grem v službo. A ga je bilo strah, da ga bojo zaradi očetovih grehov, da mu bo kdo kaj naredil? Ne vem, če se je bal, da mu bo kdo naredil, ampak razlagal je, da čuti ta sram, da ga ulica gleda, da sram, v bistvu to sramoto, ki je bil mogel nositi oče, ne, je prenesel nase. Verjetno kot moški, ki želi, da je družina varna, ne, in je to težo teh zločinov ali pa vseh tega, kar se mi je dogajalo, prenesel nase in se sam želel postaviti v vlogo tega, da bo pač pomagal družini. Rekel je, da zaključim, rekel je še, da je tako vesel, hkrati pa da čuti eno tako nelagodno počutje, da je z nami na letovanju. Medtem, ko sta. Takrat, ko je bil z nami, zato, ker ves čas se razmišlja, kako bi mogel iti v službo, pa zdaj mami pomagati, ampak hkrati ve, da je tukaj zato, da pozabi ravno na vse to, ampak da ne more pozabiti. In da se čuti krivično, da je na morju. A ni žalostno? Ja, občutek krivde, da ti je prelepo. Čutek krivde, da te je prelepo, ko si bil za 10 dni poslan na morje. In da pri 17 letih, sej marsikdo, vse prav, da se dela pa tako, ampak da pa čutiš tisto težo krivde, ne, jaz sem dolžan preživeti družino, je pa kar težko. Pri 17 pa še ne. Rešene. Je pa prav, da vsi mi čutimo, ne bom rekel del te odgovornosti, ker odgovornost prelagati na nobenega se mi zdi, da ni fajn, ampak je pa fajn, da pa čutimo, da pa je treba vsaj malo pomagati. Tako da, takih primerov je kar nekaj. Te, o katerih se mi pogovarjamo, so recimo tisti primeri, ko so otroci pripravljeni spregovoriti, pa ko so otroci pripravljeni povedati, pa ko sploh pridejo okolje in možnost, da povejo, je pa ogromno teh primerov, za katere pa niti ne vemo. Tako da pomagam pomagam 5 na 1919. Hvala za vsak poslan SMS. Rok, tebi hvala za pogovor. Sem vesel, da si že 8 let v tem projektu in upam, da boš še dolgo časa z nami. Hvala. Dežela
Otrok junak 2023. Kaj si vsak otrok služi počitnice. Pošlji SMS, pomagam 5 na 1919